Jo, tale avto, ko ga vidiš za mano, je Yaris GRMN. Zdaj, danes v tem vlogu se ne bom posvečil vsem tehničnim podatkom. Ne pozabi, da sem v GRMN-ju govoril že mislim, da na enem avtosalonu, ne vem točno kjermu, pa ne sem to, Toyota ga je takrat v Slovenijo pripeljala, pa smo se na Racelandu z njim vozili, pa sem takrat razložil, zdaj sem tukaj tudi napisal, kjer vlog točen to je bil. Pa še nekaj, da ne bo diskriminacije, tudi mehni avtomobilčki, še posebej ta zaradi zvoka, si zaslužijo cold start. Stari, ja nikada eno čarovnijo gledal, ko se takole zagledaš čez jutranje meglice, takole čez polje, proti soncu. Zakaj se večkrat ne ustaviš? Pa reč, lej, si mu vzel 5 minut, če mi je že toliko všeč, zakaj moraš vedno mimo peljati? Kako je lepo. Če pa gre pol tam nekje delač jata ptičev v luft, pa tam ena ujeda, tak ti pokazal. Vidiš tiča? Stari, kaj pa to? Tle na Štajerskem pa znajo odmontirati znake, a? Dec po rihtu, stari. No pa dajmo začeti, to se pravi takole, lej. Tale Yaris GRMN je trd kot 100 mater. Pravzaprav je vsake dolgo časa prav fejst neodoben. Glede na to, da je top Yaris, tale konkretno nima tempomata, premejhen tank za gorivoma, pa ne sem to obrčalen krog je tam. Tale pa Titanik. Pa če govorimo o športnih avtih, tukaj je treba priznati, vse Toyota ima tukaj veliko renomeja, ampak Yaris konkretno je tega pa nima dosti. Ampak po drugi strani gre pa za enega najbolj ekskluzivnih mehnih hot hatchov vseh časov. A veš, koliko so jih naredili? 600. 400 za Japonsko, 200 za Evropo in konc. Pa koliko truda so vložili v to, da se pele res dobro. To ni sam malo bolj trd navaden Yaris. Stari. Dobro, pa te pa verjetno zanima, ne? Zakaj pa je pol ta avto toliko poseben? Lej, bom zelo kratek, pa se bom dotaknil sam najbolj osnovnih, pa hkrati tudi najbolj pomembnih reči. Ta prva stvar, mehanska delna zapora diferencijala. A veš, kako vleče v ovink? Druga stvar, proper podvozje. Track day car, ki mu v segmentu ni podobnega. Tretja stvar, vrhunske školjke tukaj spredi. Veš, veliko avtov ima školjkaste sedeže, ampak redko kater školjka sedež si pa to oznako, mislim, ta ime res zasluži. No tole karorek. To še dobro zgleda. Šterka, motor, 1.8, kompresor, 212 konjev, 6.4 do 100. Številka 5, avto je lahko, ki 100 mater, tono 100 pa drobiš. To je to koliko. Pa imaš pa še par pik na i. Ena, ki je meni zelo pomembna, zvok, rezek, kovinski, dirkaški. Pa ne sliši se ga dobro, samo takrat, ki je primer. Slišiš to? Menjalnik dobro teče. Volan, tam je zelo poznan, predvsem je pa glih prav velik, super sede v roko, preprost. Pa veš iz kje, iz Toyota GT86, vesele ga v rok držati. Če bi se pritožil še nad kakšno stvarjo, ajde, previsok sedim. Ampak all in all, ker se vozne dinamike tiče, pa zdaj pridemo tudi do primerjave s tekmeci, ker ta je zelo pomembna. Približno jasno je, kako so rangirani. Recimo tudi Corsa OPC je kar dosti surova, pa hitre ovinki, dobro gre, orang piha iz izpuha, ampak pismo, ko se od tega usedeš, rečeš, stari, pa to je track day car. Pa še vedno velja, da generalno gledano najboljšo vozno dinamiko v tem segmentu med mehkimi hot hatchi ima Fiesta ST. A veš, Fiesta je na en način malo bolj igriva, zadek z večjim veseljem ven stop, everyday use je boljši, predvsem zato, ker je tudi bolj udobna, ampak dirkaški feeling ni pa v nobenemu od tekmecev toliko prisoten, pa toliko posrečen, kot točno temu avtu. Pa se sploh vprašaš, čak. A mi oznako hot hatch lahko kar tako talamo, a bi jo morali malo bolj negovati, pa dati tistim, ki so res hot, ne sam pretežno topli. In to je to, kar se tiče Yarisa GRMN. Jaz se peljem v Ljubljano, zato ker Opel danes, in to na zelo zanimivi lokaciji v živalskem vrtu, predstavlja nov avto. Autofocus, Gašper Štamač. Komotar minuta, Ciril Komotar. Ni me na spisku? Hvala. Če greš na basket turnir, imaš peterko noter plus zdaj menjavnik, ali pa 7 prijatelj 400 litrov mleka. The Opel Combo comes with driver drowsiness alert, so you know when it's time for a break. No, to, kar se tiče predstavitve avta, moram reči, da je bilo, Opel palc gor. Žan Papič je predstavil avto na tak smešen način, jaz sem se režil, kak je. Zdaj pa, zakaj je Opel zbral glih živalski vrt, da je Komota predstavil tukaj? Zato, ker pravijo, da so tako kot živalski vrt
prijazni družinam, kar v primeru tega avta valjda totalno drži. Pa še nekaj, ne spomnim se, kolikrat ste mi rekli, Ciril, da kdaj predstavil kakšen avto tipa Berlingo, Kangoo, Combo, ki je podobnega, no danes je prišel ta cajt. Je pa tako, da ta segment avtov raste po popularnosti. V zadnjih 4-5 letih je popularnost tega segmenta v Sloveniji zrasla za 25%. A veš zakaj? V bistvu je vse skupaj dosti preprost, ne? Znamke, tudi Opel je med njimi, počasi ukinjajo tiste klasične enoprostorce, zato ker SUV-ji postajajo bolj popularni, ampak ljudje, ki si pa želijo full prostoren pa praktičen avto, te pa niso kar zginili, teh pa niso ukinili. In pol tisti pridejo na račun s takimi avti. Ne? Zdaj pa, ker smo že pri tem segmentu avto, ne? Te zanima, kje so recimo v Sloveniji najbolj prodajani. Jaz sem sliko eno tabelco, razdeljeno na potniške pa na tovorne, tako kot ponovadi stisnem pauzo, vzem si cajt, pa poglej ali pa piči dalje. Zdaj, kar se same uporabnosti tiče, mogoče en konkreten podatek, v tem avtu je koliko 28-29 odlagalnih površin, to je veliko. Kar se samega placa tiče, mislim, lej, vsaj za eno rdečo pando, pa za tole zadevo, kaj je to, piton? Ja, piše, piton. Pa na koncu, da ne pozabim, cena, se pravi, če vzameš osnovnega bencinarja 1.2, koliko je to 110 coinov, valjda ročen menjalnik, pa boš moral dati 15 990, če pa hočeš več, evo, spet slika. Meni osebno je ta segment kar orenk, no. Mislim, ker placa je res ogromen. Moj zelo dober prijatelj Saš ima rojsten dan, pa sem se ga odločil malo presenetiti. Prijatelje pelem letet, ampak ne tako, da bi z aviona skočil, veš, kaj hočem reči. Pičimo v Logatec, v Aerodium, jaz ne vem, če se spomniš, jaz pa Filip Kržišnik so bili tam, po mojem, zdaj pa že kakšen let nazaj, a je bilo to spomlad, jaz se ne spomnim. V glavnem tja, tam pa, mislim, ne poglej. Ja, noter. Delite vse počas, naj se vam ne mudi. Ok, in pa predvsem sproste se. Vstop v vetrovnik. Naenkrat lahko v vetrovniku leti le ena oseba. Vaš inštruktor vas bo povabil do...